V ekipo so se vrnili Jure Lalić, Luka Lapornik in Jure Balažič, Novomeščan, ki je zadnjih 6 let igral v Turčiji. Super, super. Gledal sem, mislim, spremljal vse, pa že iz Turčije, pač to je moja ekipa, ne. In leteli so po igrišču že lani, zdaj jaz upam, da bom lahko kaj še doprinesel, da bo to še lepše leto izgledalo. Ponovno smo se zbrali, ekipa je večinoma ostala enaka, kar je samo plus za ekipo. Dodali smo 3 nove igralce, tako da večjih težav za igranje ekipe pričakujem, da ne bo in stremimo pozitivno v novo sezono. Letošnja ekipa je sestavljena tako iz nadarjenih kot izkušenih košarkarjev. Zelo sem zadovoljen, da nam je uspelo zadržati jedro ekipe in take 3 izkušene igralce, ki so že bili v Novem mestu in v tej situaciji v ABA ligi prepelati zraven. Mislim, da je ena super, da smo lahko gremo z dobrimi mislimi v sezono. V lanski sezoni so Novomeščani postali prvaki lige ABA 2 in podprvaki v državnem prvenstvu. Apetiti so za to sezono temu primerno visoki. Jaz mislim, da moramo imeti tekmo, pozitivno sezono. Ekipo imamo po mojem mnenju odlično in nimamo se česa bati v tej sezoni. Jasno, v slovenskem prvenstvu ciljamo na vrh, tako kot smo zmeraj. Lani nam je za laso šlo ta, da bi osvojili to prestižno lovoriko v ABA ligi, pa jaz bi rad, da Krka postane stabilen ABA ligaš z razvojem mladih igralcev, da so domači igralci nosilci. Eden ciljev Krkašev je tudi ta, da z lepo košarko in uspehi v domačo športno dvorano Leona Štuklja privabijo čim več gledalcev, kar jim je ob koncu lanske sezone že uspelo.